Vada poteka preko programa enkrat tedensko, s tem, da smo mi v Kinvitalu omogočili še en dodaten obisk. Tako da v prvem smislu je bila ta skupina mišljena kot za tiste posameznike, ki končajo program, ampak so izrazili željo že tisti, ki so vključeni v program, da bi namesto enkrat hodili na dvakrat na teden. In to tudi zame bo veselje, ker je tudi vadba, ki je dvakrat tedensko, veliko bolj učinkovita, veliko več lahko naredimo, se pravi ta napredek je veliko hitrejši. Napredek je zelo odvisen od začetnega stanja, se pravi od točke nič. Mogoče se na začetku zdi slabo, če nekdo pride zelo slabo pripravljen ali pa v zelo slabem stanju, ampak taki posamezniki najbolj napredujejo, najhitreje napredujejo. Prva stvar, ki se vidi, je sigurno kvaliteta giba. Neke strukturne spremembe, te pa zahtevajo čas, seveda, kot pridobivanje mišične mase, kot zmanjšanje nekaterih bolečin v sklepu, karkoli. Te mogoče traja malo več, ampak v sami kvaliteti izvedbi giba pa zelo hitro napredujejo. So tudi primeri, ker recimo pride gospod po priporočilo fizioterapevtke, ker je tam mogoče že končal njen del, pa mogoče še ni sposoben, da bi opravljal vsakodnevne aktivnosti, kot so, da bi se usedel v stol, da bi se vstal iz stola, da bi si koncu zavezal vezalko. Tako da takim posameznikom na začetku začnemo z vajami, kjer jih učijo gibalnih vzorcev, kako pravilno sploh počepniti. Druga stvar je pa sposobnosti, ki jim enostavno manjka. In če manjka moči, je lahko moteno tudi ravnotežje. Ravnotežje ni nič drugega kot hitra moč. In v bistvu pač predvsem meni kot kineziologu je pomembno, da ko recimo odidejo tu, pa ne odidejo, se odločijo tudi za naprej, za nadaljevanje vadbe, da je v bistvu sposoben narediti vadbo, da je pridobil neko znanje o telesni aktivnosti, kot splošni telesni aktivnosti in da se z vadbo predvsem ne škoduje. Vsak posameznik, jaz mislim, da se verjamem to, da se zaveda, da je gibanje ena komponenta, ki je nujno potrebna že za zdravega, ne pa v bistvu za človeka z omejitvami, in jih ni treba motivirati. Mogoče pridejo malo s strahom, pač kaj lahko počnejo, kaj ne smejo, in na ta način bi uporabil samo pot, samo vodenje, samo da jim nekdo pokaže, kaj je tista prava aktivnost za njih, kaj je tista aktivnost, pač, ki jim bo prinesla kvaliteto življenja, da se ne znajdejo v nekem začaranem krogu. Z vsem srcem verjamem v ta program, ker je to tudi, kolikor jaz vem, edini program v Sloveniji, ki zajema od zdravniške stroke do fizioterapije in na koncu koncev kineziologa, in to je tudi edina in po moje smiselna pot od začetka, od bolezni do zdravega.